Končno je tukaj težko pričakovane 8-8. Vsi, ki naj jo dobro poznate, veste, da nam o tem datumu sanjajo kar že nekaj časa. Draga moja mala sestrica, morda smo res različni, a vseeno povezani za zmeraj. Vsak izmed vas je danes tukaj z razlogom. Vsak izmed vas je del najne skupne zgodbe. Zaupajta drug drugemu, bodita partnerja in prijatelja. Poskušajta nenehno sebi in partnerju iskati nekaj novega, nekaj lepega, nekaj, kar nas lahko in more poglabljati v medsebojni ljubezni in navezanosti drug na drug. Veliko je dejanj in besed, ki mi odmevajo po glavi. A tisti občutek, ki ga danes nosim v sebi, ko lahko dejansko opaziš srečo in veselje človeka, ki ima v tvojem življenju tako močno vlogo, kot jo imaš ti, Anemari, enostavno moram govoriti. Dragi starši, hvala, ker ste nam vzgojili v odgovorni in delovni osebi, da nikoli niste obupali nad nama in upam, da ste ponosen na nami. Mi pa obljubimo, da bova še naprej sledila svojim ciljem. Se borila, nikoli obupala in negovala na eno ljubezen. Naredili pravljičen.